Zdravo, sem Boško Praštulj in dobrodošel na mojem kanalu More Than Networking. Prvi vodni video je za nama. Zdaj ti je verjetno že razumljiv, zakaj si se odločil snemati te vsebine, kaj je pravzaprav moj glavni namen in zakaj je zate dobro, da me spremljaš. Danes bi s tabo rad predelal temo, ki je na eni strani sila preprosta, po drugi strani pa tako kompleksna, da zaradi vsega tega večina ljudi mreženje dejansko podcenjuje. Govoril bom o tem, kaj dejansko mreženje je in kaj pomeni mreženje v praksi. Seveda se bom dotaknil tudi teme, kaj mreženje ni in kako tudi ti ne bi smel gledati na mreženje. Pa začniva. Verjamem, da se strinjaš, da je mreženje del nas že od rojstva. Tako kot dihanje. Vsi se že od malih nog, vrtca ter šole povezujemo, družimo in pogovarjamo. Torej bi po vsem tem lahko rekli, da nam je mreženje položeno v zibelko. Kar pri vsem tem, bistvo je to, da če se povezujemo že od naše mladosti, to ne pomeni, da smo v mreženju tu dobri. Veš, kaj je najbolj zanimivo? Da ko na svojih delavnicah prosim udeležence ne dvignejo roko tisti, ki so se že kdaj mrežili, se vedno najde nekaj tisti, ki ne dvignejo roke. Takrat je žal moja naloga, da jih razočaram in jim pojasnim, da se tudi oni že mrežijo. Torej, če si ti taka oseba in misliš, da se ne mrežiš, je dejstvo, da se. Če se družiš, povezuješ z družinskimi člani, prijatelji, sodelavci, se že mrežiš. Če pozdraviš svojega soseda, se mrežiš. Če v vsakodnevnem življenju komuniciraš s popolnimi neznanci, pa ne bo to z osebo, ki dela v trgovini, javni upravi ali pa strankam, se mrežiš. Nikakor pa na tem mestu ne smem pozabiti na družabno mrežje. Če se tam aktiviraš, vsake toliko časa, kaj lajkaš, komentiraš, daš pobudo za povezavo, se mrežiš. Vprašanje je samo, kako dobro to počneš. Praksa kaže, da z leti postanemo bolj zapacani, zmatrni, razočarani nad ljudmi in se nam preprosto ne da ukvarjati z drugim, sploh pa ne s popolnim neznanci. Redko kdo je tak, da bi se na veliko izgubal srčnih ljudi. Večina nas uživa v družbi oseb, s katerim si delimo skupne vrednote, imamo skupne interese, pa naj bo to zasebne ali pa poslovne narave. Veš, česa si pa noben ne želi? Sem prepričan, da se noben ne želi ukvarjati s kreteni. Ja, res sem to rekel. Nihče se ne želi ukvarjati z osebo, ki jim ne moreš zaupati, so prej toksični, kot da bi nas obogatili. Takih oseb se tu sam izogibam v velikem loku. Ko govorimo o mreženju, je skoraj misija nemogoče, da se boš ujel z vsem. Še bolj nemogoče, da boš z vsem sodeloval ali pa da boš z vsem všeč. Ključno je, da se zavedaš, da je zunaj veliko vrhunskih oseb, ki so vredni tvojega časa in energije. Ne vem, kako v tem trenutku ti dojemaš mreženje, ampak že to, da si tukaj, je odličen znak, da se želiš premakniti naprej, kar je top. Deva pa že na začetku razčistiti tudi to, kaj mreženje ni. Na tej točki se velikokrat vse skupaj ustavi. Mreženje sigurno ni zgolj povezano s poslom, s prodajo, s poznavanjem novih oseb na dogodkih ali pa da nekomu lezemo v rit zaradi določenih bonitet. Nekaj časa nazaj mi je ena udeleženka na moji delavnici rekla, da je mreženje zgolj neko pretvarjanje in da je vse skupaj to treba delati tako na silo. In tako, da sem razumel njeno stališče, se je bila po delavnici, do delavnice je bila pač to njena taka izkušnja. Povem pa ti, da je tekom poteka delavnice kar hitro ugotovila, da mreženje ni pretvarjanje ali pa sam delo na silo. Ugotovila je, da je zelo pomembno, da se v mreženju ne aktiviraš zgolj in samo v težkih trenutkih, naprimer, ko izgubiš službo ali pa ko začneš delati v prodaji in potem kličeš vse po telefonskem meniku. V mreženju ne deluje princip, ko meni paše, se bova pač mrežila, drugače pa vsak na svojo stran. Tak pristop sigurno ne pije vode. Moram te razočarati, da vse skupaj že ni tako preprost in da bo treba na mreženje gledati malo drugače. Mreženje je treba živeti, trenirati in vedeti, da vse poteka dolgoročno.
Še stokrat ti bom rekel, da v mreženju ne deluje princip ljubezni na prvi pogled. Treba je graditi na zaupanju in na obojestranski koristi. Poglejva, kaj večina nas naredi takoj zjutraj, ko se zbudi. Kako se tebi začne dan? Vse, kar bom od zdaj naprej govoril, prosim, glej iz vidika mreženja. Večina nas že v posti vzame telefon v roke in gre pogledat, kaj se je noga zgodilo, ali pa, ne vem, po noč, če je prišel kakšen služben mail, ker to res ne more počakati do prihoda v službo. A se je kaj noga zgodilo na družabnih omrežjih? Seveda je treba vedeti, kaj se je noga zgodilo nekomu, ki ga nisem nikoli osebno srečal, a pa gremo še naprej in odpremo informativne portale, da vidimo zadnje pozitivne ali pa negativne novice tega sveta. Ko sem že pri novicah, ti moram še to povedati. Po družabnih portalih nas večino časa bombardirajo s težkim debatam, bombastičnim informacijam, kot naprimer, zdaj je aktualno, da goriva ne bo, da bo cena 2 evra ali pa več, ali pa nam slovenski uspešni posamezniki preko družabnih omrežij prodajajo zgodbe, kako v nekaj ure do zaslužka več 1000 evrov, ali pa kako do svojega prvega milijona in tako naprej. Dobro veš, da se je zgodba tle ne ustavi. Napadajo nas tudi z informacijami, kaj naj jemo, kaj ne pijemo, kako naj dihamo, za bolj uspešno življenje in vsega tega smo zjutraj deležni še preden pridemo do WC-ja. In ko da to še ni dovolj, je treba zdaj hiteti v službo, kreirati nasmehe šefu, sodelavcem, strankam, po službi domov skuhati, pospraviti, razvažati otroke in tako dalje. Verjamem, da imaš tudi ti podobne izzive in zdaj se sprašuješ, pa kje naj še jaz najdem energijo in čas za mreženje. Tudi sam sem velikrat tako začel dan, se izgubljal v nekih vsakodnevnih opravilih, ki so se zavlekle v teden in še dlje. Če pomislim, je vse to razumljivo, normalno, ker imamo na razpolago ogromno informacij. Zunaj je veliko tudi koristnih zadev, ki so ti dostopne, veliko zanimivih oseb, ki te obkrožajo tako online kot offline. Vse to našteto ti ponuja ogromno opcij, da se aktiviraš, da si v stiku z mrežo, da se izobražuješ in rasteš na vseh področjih. Obenem pa vse to naredi tako, da ti ukrade ogromno tvojega dragocenega časa in ubija tvoje socialne veščine. Vprašaj se, koliko časa dejansko posvetiš svoje mreži. Koliko časa vržeš stran za manj pomembne zadeve, kot so gledanje smešnih videoklipov na portalih. Verjamem, da je zabavno, ampak je to res vedno koristno. Poglej, kaj folk počne na avtobusih, na vlaku. Kaj počnejo prijatelji na pijači? Sedijo za isto mizo ali pa na sosednjem stolu in vsi klikajo po telefonu. Na tak način ne moreš graditi odnosa. Kaj šele, da bi spoznal neko novo cool osebo? Moja želja je, da ti mreženje pride v podzavest in ga začneš živeti. Da imaš čez čas kontrolo nad svojo lastno mrežo in da postaneš ena tistih oseb, ki je nenehno odprta za mreženje. Nič se nama ne mudi, imamo dovolj časa, da prideva do te točke. Se mogoče sprašuješ, zakaj sem vse to izpostavil? Zato, ker je prvi večji izziv v mreženju to, da nismo dovolj fokusirani. Nimamo kreiranega mrežnega fokusa in da imamo preveč motilcev. Dajva skupaj pogledati zgolj 2 zadevi. Prvo je, kako imaš urejene svoje kontakte, svojo bazo podatkov. Med tem časom, ko ti razmišljaš, jaz načeloma že vem tvoj odgovor. Večina svojih bližnjih prijateljev in sorodnikov ima shranjenih prav v telefonu, nekaj jih imaš na mailu, potem pa imaš vse ostale na družabnih omrežjih, od Facebooka, LinkedIna, Instagrama ali pa pač TikToka. In tu je tvoj prvi večji izziv, ker si posod in nimaš kontrole nad svojo mrežo. Prepričan sem, da se ti je to že zgodilo, da je nekdo iz tvoje mreže imel, rojsten dan, pa je prišla informacija o tebe šele čez nekaj dni. Ali pa, da je nekdo od tvojih bližnjih imel resne težave, pa do tebe informacija sploh ni prišla. Ne skrbeti.
Če čas bo to uredila s pomočjo mojega modela Top 100, kjer je edini cilj to, da kreiraš mreženski fokus, kjer se ti odločiš, kdo si zasluži tvojo pozornost, s kom se ti želiš družiti, s kom se želiš ukvarjati, da boš jutri tam, kjer želiš biti. Del svojega časa bo treba posvetiti osebam, ki ti nekaj pomenijo. Koliko je teh oseb in kdo so to, je tvoja osebna odločitev. Pomembno pa je, da se na tej točki gleda enako na povezave iz zasebnega ter poslovnega sveta. Ker sem skoraj prepričan, da se želiš uspeti tako v zasebnem kot v poslovnem svetu. Veliko slišim, da rečejo, jaz ločujem posel in zasebno življenje. Prepričan sem, da tega 100% noben ne počne. Če si v službi s sodelavcem pogovarjaš o zasebnih zadevah, če se s prijatelji pogovarjaš o težavah v službi, vse to je mešanje zasebnega in poslovnega sveta. Ampak več o tem bo govorila naslednjič. Biti pa v zvezi s poslovanjem rad povedal še eno izkušnjo mojih prijateljev, ki so šli na poslovni obisk v Izrael. Verjetno noč verjel, ampak tam jih je nekje v 90% zanimalo, kdo si ti. Zanimal jih je človek. Šele potem jih je zanimalo, kaj imaš oziroma kaj znaš. A se sprašuješ, zakaj tako? Preprosto zato, ker hočejo vedeti in spoznati, če ti lahko zaupajo, če jim kot oseba dišiš ali pa smrdiš. Poleg mreženskega fokusa, ki nama predstavlja kot prvi izziv in katerega sem ti pač prej predstavil, pa je drugi izziv to, da nismo odprti za mreženje in smo premalo proaktivni. Okoli nas se dogaja ogromno stvari, ampak mi tega ne opazimo. Ali pa še boljš, če rečem, sploh ne registriramo. A veš, koliko cool oseb sem spoznal samo zato, ker sem dal pobudo, da se spoznamo in da spijemo spoznavno kavo. Naj ti povem moj zadnji cool primer. Z mojo ženo Mirjano sva šla v Zagreb na podelitev nagrad Somoborac. Spala sva v enem od luštnih hotelov, zjutraj sva šla proti avtu, pač ki je valjda bil na parkirišču. Zraven mojega avta sem zagledal drug avto s tablicami iz Skopja, iz Makedonije, videl 3 tipe, ki so v avto zlagali pač nekaj stvari. Se pravi, smo bili drug zraven drugega in z lahkoto bi vse ignoriral, dal svoje stvari v avto in se odpeljal. Ker sem pa vedno odprt, radoveden in ker je bila odlična situacija, sem enega vprašal, koliko časa ste se vozili iz Skopja. Vedel sem, da ni blizu, zato se mi zdelo to vprašanje tako smiselno. Po 2 minutah pogovora smo ugotovili, da so bili tudi oni na istem dogodku, Somoborac, kot midva z Mirjano, in da so prejeli nagrado. Ker pa je pogovor tako gladko stekel, sva z Vladimirjem, lastnikom marketinške agencije Skopja, prišla do te točke, da sva ugotovila, da sva prek LinkedIna že povezana. Če se na tem mestu zdaj sprašuješ, kdaj se bom z njim spet videl, naj ti kar tako odgovorim, da ne vem, pa da niti ni pomembno. Ker imam neke poslovne povezave z Makedonijo in ker nekaj prijateljev v Skopju, je vprašanje časa, kdaj bom spet šel v Makedonijo in takrat bom sigurno se srečal z Vladimirjem in njegovo ekipo. No, zdaj vidiš, kako to gre. Verjamem, da imaš tudi ti vsak dan nešteto opcije spoznavati nove ljudi. Pa da ne bo pomote, zadnja stvar v mreženju je nenehna odprtost. Ampak do te točke bo imela še veliko zadev za predelati. Ni poanta mreženja to, da nagovarjaš popolne neznance na parkiriščih, trgovinah ali pa barih. To se počne, ko oziroma če sploh imaš ozaveščeno mreženje, ko imaš mreženje pod kontrolo, ko začneš na polno uživati v bonitetah, ki jih mreženje prinaša. Ko so že na tem mestu, si se neko odločil. Na koncu vsakega videa ti bom dal nek tedenski izziv, ki ti bo pomagal ozavestiti mreženje. Ker pa sva še vedno na samem začetku, bo tokratni izziv tedna to, da analiziraš, koliko časa dejansko posvečaš mreženju. Naj ti pri tem malo pomagam in ti povem, da je treba mreženju posvetiti med 10% svojega časa. Koliko časa pa mreženju nameniš ti? Svoj odgovor mi zapiš v komentar pod videom, z veseljem bom prebral in komentiral rezultate. Evo ga. Tako, prišla sem do konca najnega drugega srečanja in upam, da ti je bilo zanimivo in koristno. Hvala za poslušanje.
Ne pozabi slediti mojemu kanalu More Than Networking. Prijavi se na moje tedenske novičke, ker bom delil najbolj zanimive informacije iz sveta mreženja. Vesel bom, če se povežejo tudi na družabnih omrežjih in kar mi še največ, mislim, zelo veliko mi je pomenilo, da deliš tale video v svoji mreži. Samo tako mi bo uspel, da se prave osebe aktivirajo in da del Slovenijo zavesti mreže na cool način. Od srca hvala za poslušanje in se vidva naslednji teden, ko ti razložim, zakaj potrebuješ veščine mreženja. Uživaj na polno.